Se še spomnite krasne Franckine hiše, najstarejše hiše na Kozjanskem, ki smo jo obiskali pred časom? No, njena lastnica se je lotila še enega navdihujočega projekta, in sicer domačije pri Štefki, ki se nahaja v vasi Most v srcu Dolenjske. Glavna hiša na posestvu je bila že ob nakupu v dobrem stanju, česar pa za tradicionalni toplar in skedenj ne bi mogli trditi. In prav ta dva sta lastnico prepričala v nakup. Dobrodošli in spoznajte Štefko. Tako ime namreč nosi tale idilična in sijajno prenovljena domačija na Dolenjskem. Ali je do njene zdajšnje podobe ter do njene nove zgodbe pripeljal bolj razum ali bolj srce, bomo vprašali kar lastnico. Andreja, živijo. Najprej nas zanima, zakaj je tole Štefkina domačija? Odkot ta Štefka? Ja, ime sem ji dala po mojemu pokojnemu očetu, ki mu je bilo ime Štefan, ampak se mi je zdelo, da ime Štefka gre bolj v ušesa, zato sem ji spremenila spol. Povejte mi, kako ste prišli do odločitve za nakup in za obnovo te čudovite domačije. Koliko je bilo tukaj srca in koliko razuma? Ja, mogoče imam srečo ali pa tudi nesrečo, da delujem zelo impulzivno. Pri vseh odločitvah upoštevam svoj srce in notranji čut. In tako je bilo tudi pri nakupu tele Štefke. V bistvu je moja prijateljica hotela kupiti zase, ampak se je na koncu odločila, da je malo predaleč od Ljubljane. Tako da sva še skupaj na ogled in sam, da sem stopila iz avta, je bila to ljubezen na prvi pogled in tako sem se potem tudi odločila za nakup. Šele po nakupu sem pa v bistvu začela sploh razmišljati, kaj bi z njo počela. Moja vizija je bila, da bi bil to en prostor, kjer bi se ljudje lahko družili, smejali, pa ustvarjali lepe spomine. Kaj pa je bilo tisto, kar je srce, ajde pa tudi oči, so uzrle, da vas je takoj prepričalo? Sploh ne tale hiša, ampak gospodarsko poslopje in pa kozolec toplar. To je bilo tisto, ko sem stopila iz avta in sem rekla wow. Ko smo se pa šli ogledati hišo, me je pa najbolj prevzela spalnica, ki se razteza čez celotno zgornje nadstropje, pa krasijo jo še originalni tramovi, tako da to me je res tako očaralo. No, potem, ko je srce naredilo svoje, ko ste se odločili za premik, me zanima časovnica, organizacija takelega zalogaja glede prenove. Kako je to potekalo? Ja, hiša je bila v kar dobrem stanju, tako da je bila deležna samo lepotnih popravkov. To pomeni, da smo zamenjali pohištvo, nekaj smo ga dokupili, nekaj smo obdržali tistega, ki je bil že noter. Potem prebelili smo stene, zamenjali smo luči, pa stikala in vtičnice smo tudi zamenjali. Poleg stare domačije se namreč na posestvu nahajajo še gospodarsko poslopje, tradicionalni slovenski toplar in manjši leseni objekt, ki je svoj čas služil kot svinjak. Predvideva se, da so z gradnjo na posestvu pričeli proti koncu 19. stoletja, a znana je le letnica izgradnje gospodarskega objekta, ki nas popelje v davno leto 1890. Če pa je bila hiša kljub starosti v dobrem stanju, tega za toplar in gospodarsko poslopje ne bi mogli trditi. Zato je lastnica kaj kmalu po nakupu začela kovati načrte za njuno obnovo, v sklopu katere so toplar povsem razstavili ter zamenjali večji del lesa, istočasno pa so poskrbeli tudi za novo kritino. A najti prave delavce je bil vse prej kot enostaven projekt. No in tole je posebna zvezda vaše domačije, ne? Tale objekt. Ja, v bistvu glih ta objekt pa toplar sta bila te dva, ki sta me prepričala v nakup. In zdaj tukaj vidimo veliko novega. Kakšno stanje je bilo prej tole? Ja, zelo sta bila v ubogem stanju, tako da sem se v bistvu bala, če ta sploh prvo zimo preživela. Ojoj. Ja, tako da je lani sta bila oba deležna kompletne prenove. Kako je bilo pa, Andreja, z iskanjem mojstrov za takole prenovo? Ja, to je bil pa en svojevrsten izziv. Ker nekaj časa sem rabila, da sem najdla nekoga, ki se je bil sploh pripravljen spoprijeti s takim projektom. In kako potem zahtevno je bilo? Je vmes kaj pojamral ta mojster? Že dalj časa sprejema take projekte. Tlele na sami lokaciji so montirali 2 do 3 tedne, večina del so pa že prej naredili v delavnici. No in tukaj je še en, ki ste mu očitno dali novo življenje, a ne? Tale toplar. Ja, sigurno bi bilo najcenejše, da bi ga podarili, pa na nov naredili. Ja. Ja, ampak moja želja je bila pač, da se ohrani čim več teh starih delov. Tako se zdaj tle lepo vidi ta miks starega lesa in pa na novo dodanega.
In tale novi les bo tudi še kar nekaj časa preživel, ne? Za koliko časa je to Ja, zdaj? obljubili so mi, da saj še 3 generacije. No, kaj pa je zdaj tale ljubka hišica, ki ni hišica za kakšne palčke, ne? Ne, to je bila pa hišica za prašičke, to je svinjak, ki je pa še čist v originalnem stanju, tako to pomeni, da ga nismo čist nič spreminjali. Wow. Veš, kaj bi jaz rekel, da je svinjsko lep. Ja, se strinjam. Navduši pa tudi notranjost glavne hiše, ki je bila sicer predtem deležna prenove, zato je Andreja kaj dosti tudi ni spreminjala. Le interjerju je vdahnila domačnost, tudi s pomočjo krasnih izdelkov slovenskih ustvarjalcev. Pohištvo v kuhinji je v celoti zamenjala in povečala delovno površino, s tem, da je umestila kuhinjski otok in dolg pult, ki se vije čez celoten prostor. V interjerju se sicer novo pohištvo lepo dopolnjuje s starinskim, ki v prostor vnaša pridih topline in spomin na preteklost. In potem v celi vaši hiši najdemo res veliko posebnih kosov. Kje ste jih našli? Kako ste z njimi opremili tole vašo štefko? Ja, notranje opremljanje je tudi moja strast. Zelo rada kombiniram vintage kose z novimi. Tole mizo, no jaz jo imam za mizo, tole skrinjo sem recimo dobila na ljubljanskem Bošjaku. Wow. Potem luč, pa določeni kosi tlele so od slovenskih rokodelcev, ki jih zelo rada podpiram. Nekaj kosov pa sem tudi kupila v klasičnih trgovinah. Zdaj pa se z nama sprehodite po štefkinih prostorih, v katerih se skriva nemalo posebnosti. Wow, to pa je ostrešje. To je pa dober tesar bil, Andreja, ki izgleda, kaj da je staro. Ja, takih več ni, veš. Ok, to je očitno ena stvar, ki ste jo pa morali želeli ohraniti. Ne bi bil greh karkoli tole spreminjati. Ja, to je ena stvar, ki mi je res tako naredila wow efekt, ko sem prvič prišla v to hišo. Koliko je bilo pa dela, to ste verjetno fajn očistili in tako pustili? Ne, dejansko je bilo že v takem stanju, ko sem kupila. In ste se odločili za en velik odprt prostor, nobene stene. Ne vem, se mi zdi, da je to lih en čar tega prostora. Wow, kakšna je zgodba kopalnice? Je bila že tukaj prej kopalnica? Ja, bila je že, meni se zdi, da je največja posebnost tale krušna peč. To je res noro. Mislim, a so kdaj imeli v starih hišah krušne peči v kopalnico? Ja, očitno, drugače ne bi bilo. Wow. Za kurs je sicer v kuhinji, ampak greje pa ta prostor. Druga posebnost so mogoče lesena tla, ampak kakor vidiš, tukaj na delu, kjer se vstopa in izstopa iz banje, je keramika, tako da voda ne more poškodovati lesa. Odkot je tale kos? No, lih to sem hotela reči. Tale recimo je iz ljubljanskega Bošjaka. Wow. Zamenjala sem tudi tale ogledalo, pa tako kot tudi v kuhinji sem zamenjala luči, stikala in pa vtičence, pa spet določeni detajli so pač od slovenskih rokodelcev. Izdelki slovenskih rokodelcev dodajo še piko na i hišici, ki je zgleden primer velike ljubezni do ohranjanja slovenske tradicije in dediščine naših prednikov. V svetu, kjer je staro pogosto spregledano in kaj hitro zamenjano za novo, so ti projekti odličen opomnik, da arhitektura iz davne preteklosti v sebi nosi nekaj, kar bomo zaman iskali v novogradnjah. Posebna pohvala torej njihovim srčnim lastnikom, ki se tega še kako zavedajo. In zdaj, Andreja, če vas je tukaj vodilo srce, da ste šli v tako stvar, v nakup in prenovo, ogromno dela si predstavljam, a vam je kdaj bilo žal za vse to? Ste kdaj vmes rekli, joj, kaj sem si jaz s tem nakopala? Ne, nikoli. V bistvu, ko se peljem takole po naši lepi Sloveniji in vidim hiše, ki propadajo, me prav srce boli, ker se mi zdi, da te stare hiše vse nosijo eno tako posebno toplino in se mi zdi, da je trud na koncu pa vas poplačan. Torej vam štefka vrača ljubezen? Definitivno.